Odzvali pa smo se tudi vabilu Kinološke zveze Slovenije, ki je organizirala zanimivo strokovno predavanje z naslovom Genetsko testiranje v vzreji psov na temo genetskih bolezni, lastnosti in identifikacije. Predavanje je bilo namenjeno predstavnikom vzrejnih komisij in sodnikom, ki pomembno soustvarjajo smernice vzreje in se zavedajo vse večjega pomena, ki ga vzreji pripisujejo vplivu genetike na zdrav razvoj posameznih pasem psov. Gašper, kakšno predavanje ste pripravili danes? Danes smo pripravili predavanje o genetskem testiranju na splošno uporabi genetike pri vzreji pasemskih psov. Predavanje je namenjeno predvsem vzrejnim komisijam, ki se pač dnevno srečujejo z problematiko vzreje in tudi postavljajo neke smernice v vzreji psov. Kaj pa to pomeni genetsko testiranje psov? Genetsko testiranje je v bistvu analiza DNK, sicer specifičnih področij DNK, ki so bila povezana z določenimi lastnostmi ali pa obolenji pri določenih pasmah psov. Je to zapleteno? Ja, v bistvu, mogoče za nekoga, ki se s tem ne ukvarja, se sliši zapleteno, na koncu pač sam test ni zapleten, ampak postopek, da pridemo do tega testa, pa je pač so dolge ure dela v laboratoriju in znanstvenikov in potem pač to lahko ponudimo. Na kakšen način se pa odzemajo? Vzorci lahko jih odzame vsak lastnik psa doma sam. Z ščetko naredi bris ustne sluznice, ki nam ga pošle in potem mi iz tega materiala izoliramo DNK in naredimo test. Druga pot pa je, da gre do svojega veterinarja, ki vzame kri in potem naredimo analizo iz krvi. Kakšni so rezultati oziroma kakšne imate že izkušnje s temi testirani? V bistvu rezultati so odvisni glede na pasmo oziroma glede na pač populacijo psov, se razlikujejo populacije med sabo. Predvsem pač je to namenjeno za neke smernice v vzreji, da bi se določenih bolezni znebili oziroma da bi vzrejali živali, ki imajo določene zaželjene lastnosti, recimo barva kožuha pri psih, da jo lahko predvidimo na osnovi genetskih testov in pač pričakujemo določene barvne različice v svojem leglu, če planiramo. Se je že veliko vzrediteljev obrnilo na vas? Ja, vedno več, ker se vedno več ljudi zaveda pomembnosti pač vzreje zdravih živali. In pa tudi vedno več ljudi uporablja tudi te teste, kot sem rekel, za načrtovanje barvnih različic. Prej ste rekli, da delate z roko v roki z veterinarji. Ja, v bistvu veterinari so en tak posrednik, predvsem tukaj pri odzemu vzorcev. Si želimo tudi še pač boljšega sodelovanja, mogoče tudi, da bi neka ta informacija, ki bi jo podali, bila konkretnejša. Tudi bomo delali v prihodnje na temu podobno predavanje, kot jo ga imamo danes, ne, tudi za njih. Tako da pač ni tega prepada med genetikom, znanstvenikom in pa pač nekom, ki se s prakso ukvarja ali z vrejo ali pač veterinarjem. Sva še kaj pozabila povedati pomembnega? Mislim, da je v grobem to. No. Drugače pa, če ima kdo kakršnekoli informacije, se vedno lahko obrne na nas, bomo z veseljem mu razložili specifičen problem, probali rešiti, če se ga bo le dalo. Tjaša, tudi vi ste povezani z molekularno diagnostiko. Kako? Kot delavci na veterinarski postaji smo v bistvu povezani predvsem kot neki umestni člen med pacientom in pa med diagnostiko. K nam se obračajo lastniki živali, ki imajo probleme tudi z raznimi alergijskimi reakcijami pri živalih, tako da potem pošiljamo vzorce v laboratorij, kjer potem določijo alergene. Rekli ste živali, ni to samo za pse? Ne, to so za pse, muce, tudi konje smo že imeli, tako da je spekter kar širok. In kako ste vi zadovoljni s tem? Zelo v redu, tudi lastniki so zadovoljni, tudi z nadaljnimi terapijami, ki jih potem izvajajo, tako da se je stanje pri zelo veliko živali tudi izboljšalo.
Majdi, organizator tega zanimivega predavanja je Kinološka zveza Slovenije. Kako to, da ste se odločili organizirati to vrstno predavanje? Tako je, ja, delno na podlagi pobud društev, vzrediteljev, delno pa seveda tudi, ker je Kinološka zveza Slovenije ravno pobudnik, da se pač izobražuje o novostih, skratka podpira to vrstne aktualne tematike. Kako pa za naprej? Ponovitev tega predavanja načrtujemo tudi v aprilu, sicer pa za vsak mesec pripravljamo kakšne podobne vsebine. Tudi v naši oddaji bomo to še napovedovali. Imate še kakšne načrte zdaj v pomladanskem času? Ja, zdaj spomladi se seveda začenja prebujati tudi teren, zreni pregledi, pričetki tečajev šolanih psov in tako dalje, tako da bo spet pestro leto.